Tak to będzie folgardo. That is how I know you. Go on. I believe that your heart will go on. Meni je moj video Tita Niku Taster na kanalu skoraj 2-3 leta nazaj na najljubši štiri, tako hezi cute, tak piščanček sem še pa kar nekaj govorim, ampak takrat sem toliko veselo to govorila, ker sem prvič prišla v te teorije zarote in vsi ste bili ful navdušeni, jaz sem bila še ful navdušena in zdaj sem odkrila, da je tega še več. A ja, živo, Elliot, mama, tako kje ste, kako ste? Ok, v prvem videu Tita Niku, ko bo linken spodaj, sem pogledala razne teorije zarote, pa nasploh o Tita Niku ful dobre informacije, ampak amazing faktov v Titaniku še veliko več in te, ki sem zdaj gledala in brala in proučvala, fula ni tam, kot dokumentarcu sem pogledala in sem res ono, wow, moram to šerati z vami, hvala Bogu ste vi shvatili, da šeram to z vami, tako da gremo čim prej v video. Najbogatejši človek na krovu Titanika, ko je ta prvič spelal izza pristanišča, je bil tudi najbogatejši človek na celom svetu, John Jacob Astor IV. Takrat je imel net worth 87 milijonov, kar bi bilo danes 2,3 bilijone dolarjev, kar je insanely velik bilijonar. On ni bil sam random bogataš, bil je tudi ful pomemben človek v vojski in napisal je tudi roman, tako da amazing. Ni imel pa on srečo, da bi preživel, umrl je skupaj z njihovim družinskim kuškom Kitty, njegova noseča žena je pa preživela in torej ona in njen sin potem, ko se je rodil, sta podedovala vso to bogatstvo. Če za njega še niste slišali, bi ga mogoče lahko poznali po hotelu Astoria, ki je precej svetovno znan, takrat je bil to najbolj prestižen hotel v New Yorku in še vedno obstajajo. Na drugi točki je ena najbolj amazing zgodb, ko jih lahko slišite v povezavi s Titanikom. Gre za eno žensko, ta ženska je bila medicinska sestra in bila je na Titaniku in marsikdo zdaj le živel, o kom govorim, ker ste mi takrat pod video že ful pisali o njej. Ona je imela neskončno neznansko srečo v nesreči, ali pa sem srečo, ali pa nesrečo, kakor hočete to razumeti, odvisa naj za vas kozarc, pol poln ali pol prazen. To je bila ženska z imenom Violet Jessop, upam, da se tako izgovori, stara je bila 24, ko je bila na krovu Titanika in potem, ko je govorila o tem, torej je preživela, je govorila, kako se spominja žensk, ko so se poslavljali od moških, ko so šle na čovanje in kako je bilo to težko gledati. Bila je predvsej pripričana, da ne bo preživela, ampak je preživela Titanik. Bila je medicinska sestra, torej, ko se je to zgodilo, ni niti spala, bila je dežurna in tudi potem je mogla pomagati. Ona je ena zmed tistih, ki jih je potem rešila prva ladja, ki je prišla mimo in sicer Karpatija. Ena izmed redkih, ki so preživeli v vodi. 4 leta kasneje je šla ona na sestrsko ladjo od Titanika na Britaniko, kaj se je zgodil, spet jih hudiča potonila. Britanika je potonila v 55 minutah, torej precej, skoraj 2 ure prej kot Titanik, ampak ona je spet ena izmed tistih, ki so preživeli. Ampak ne, to še ni vse. Če že veste ali ne, Titanik je imel še tretjo sestrsko ladjo in sicer Olimpik. Ona je bila tudi na Olimpiku na vse zadnje in Olimpik se je spet zaletel z drugo ladjo. Olimpik sicer ni potonil, ampak še zmer je bila velika nesreča in ona je spet preživela. Film Titanik, zaradi katerega smo vsi po moje tok nori na to ladjo, drugač dvomam, da bi bili, je prišel ven leta 1997 in za njega so zaslužili 1,8 bilijona dolarjev, ampak za ta film je šlo tudi nerealno veliko stroškov in sicer 200 milijonov takrat je to pomenil 360 milijonov v današnjemu času in najbolj noro dejstvo je, da so dejansko več porabili za film kot za dejansko veradno ladje. Noro dejstvo je, da prej so oni zaleteli v ledeno goro, so zato sprejeli 6 obvestil, opozoril. Se spomnite delčke iz filma, ko se igrajo na palubi ladje s tem ledom? To se je dejansko dogajalo, ker ena očividka je potem o tem kasneje govorila in je vprašala nekoga zelo pomembnega gor, a je to nevarno, so se moramo bat in on je rekel, oh no, nothing at all, nothing at all, nothing at all. In so se naprej igrali z ledom in tonili, pardon. Že preden je Titanik dejansko odplul, je že na neki način veljal za deadly ship oziroma za smrtonosno nevarno creepy zlovešče ladjo. Ozanska ladja se je gradila 26 mesecev v Belfastu na Irskem. By the way, jaz sem bila zanč po pomoč tam, mislim, ne, 2-3 leta nazaj, na Irskem in gledam tako eno smer in vidim ta Wolfgang in še neki, ki so dejansko naredili Titanik in tako gledam ono, a jaz sem tle, pozabila sem in sem ono, wow. No, glavnem, preden so ga zgradili, je nastal že 8 smrtonosnih nesreč.
28 srednjih nesreč, kjer ljudje niso umrli, in pa 218 manjših nesreč, kar je brutalno. Samo sidro je bilo tako težko, da ga je vozil 20 konj. Naslednji nov fakt je to, da bi Titanik lahko imel na sebi 65 rešilnih čovnov, koliko jih je dejansko imel, a kdo ve, 20. Jesus Christ. Torej, kdor se ne spomne, 2200 je bilo približno vse posadke potnikov in vsega na krogu, 700 jih je preživelo, kar je res sedko, manga tretjina. In en izmed teh 700 preživelih je bil Baker Charles. In ljudje so načeloma v vodi potonili, pa pod 45 minutam, pa ne potonili, ampak zmrznali, ker to je bilo zelo vešče mrzla voda. On pa je preživel vse do prihoda Karpatije ladje, ki jih je rešila, zaradi tega, ker je prej, kolikor sam pove, spil neke neskončne količine viskija in to ga je verjetno rešil. Ta naslednja oseba je oseba, ki je znana iz nedobrih razlogov, ste jo pa dejansko videli tudi v filmu, to je tale fant. Frederick Flight je bil eden izmed teh dveh čuvajev nočnih, ki sta... Njun edin job je bil to, da gledata za ledene gore, ampak njun job je bil to noč zafrknen zaradi tega, ker je bilo morje top mirno in veš, da če morje ni mirno, valovin se zabija v stvari in če tam ledena gora se v njo zabije, tukaj se pa ni nikamer zabijal, ker je bil čist. Tudi, ko v filmu vidite, je dobesedno čista mirina, milina, nič se ne dogaja in niso opazili. Druga zanimiva stvar glede tega je, da niste imela binoklior, skoče reče delnogleda, ker je pa full funny story. En izmed glavnih oseb, skoraj na nivoju kapitana, je bil nekdo, ki se je na koncu odločil, da ne gre potovati s Titanikom, je imel pa pri sebi ključ do sobe, kjer so bile ful pomembne stvari in v mestu delnogled. In v bistvu zdaj koga kriviti za to, da delnogleda ni bilo. Tega Friderika je bilo pa vse to tudi težko, ki se cel življenje očitno sekiral in potem 1965. leta si tudi vzel življenje. Ta naslednja točka je meni mind-blowing. Ne moram verjeti, kaj so mediji takrat delali, ampak vsi največji časopisi tega časa so popolnoma zanikali to, da se je Titanikov zgodil karkoli, ok, ljudje so bili pomirjeni, ni bilo panike, ampak predstavljajte si pol, da domači zvejo tedne kasnejšele, da so njihovi mrtvi že nekoliko časa in koliko malih je dejansko preživeli. Eni časopisi so samo omenjali neko nesrečo in niso niti povedali, da se je Titanik potopil. Pisali so vsi v smislu, o, Titanik se počas lepo vrača, ali pa tisti, ki so rekli, da se je potopil, so pisali o tem, da so vsi super v redu in varni. Naslednja točka, ta Karpatija ali Karpejša ali karkoli že bila ladja, ni bila najbližja ladja, ki jih lahko reši. Če se spomnite iz filmov Titaniku, ko jim je kapitan naročil, da tiste bele rakete gor spuščajo, je bil prvi klic na pomoč, takrat, ko Katie gleda in občuduje. Ladja, ki je dejansko opazila te luči, je bila SS Kalifornija, ampak se na njih ni odzvala. Isto sta bila dva zadolžena, da gledata, kaj se dogaja in sta sporočila naprej, ampak tist odgovoren za to, da bi naprej sporočil, je preprosto prespal vse skupaj in se niso odzvali na pomoč. Rekel si, ja, očitno se je ena random ladja zagozla tam v led. Ena točka, ki sem jo najdela, govori vesno o tem, da so te izjemni glasbeniki, tako kot dejansko v filmu, igrali do konca. Bilo jih je 8 in umrli ne bi vsi, ker preprosto niso imeli časa rešiti, so pa to delali sključno za to, da bi pomirili ljudi. Zdaj. Presežem, da sem najdela en intervju preživele osebe, ki je trdil, da se to ni zgodil, da ni važno, kako brska po spominu se ne spomna glasbe in se to ni zgodil. Pa in nisem več najdela tega intervjuja, tako da dejte sami pobrskati, kaj od tega je res. Bote mečken conspiracy teoretiki, yes, ok. Mar si kdo se ne zaveda, ampak vsi, ko so bili spodaj v podpalubju in delali in metali ogle in karkoli bili tam zadolženi za pogon elektrike in česarkoli je bilo ogromno ljudi, oni niso vedeli, da umirajo. Še vedno so mišljeni kot heroji, še vedno imajo svoje spomenike, ampak oni večinoma niso vedeli, da samo podaljšujejo nesrečo. Oni so mislili, da rešujejo ladjo. Naslednje točke mene je vrgla na rit in sicer Jack Dawson je dejansko umrl na Titaniku. Ampak popolno naključje je, da je James Cameron, ko je delal film Titanik, dejansko naredil glavnega protagonista Jakea Dawsona, oziroma Rose. Tudi Rose je bila tam, ampak ok. On je slučajno zbral ta ime, ampak dejansko je bil Jack Dawson na krov, sicer si je preden je šel na krov dejansko tudi spremenil ime, ker je ni hotel potovati pod svojim imenom. Bil je tudi bolj reven in tudi je za sabo pustil ljubico, ko je on umrl tam. Ima tudi svoj spomenik. Ampak on ni bil povod za to, da je dejansko James Cameron naredil film potem. Pač ni bil, samo naključje je in še vedno ljudje hodijo na njegov nagrobnik, ker mu nosijo rože in mu nosijo cvetje in sveče. In to je ful men smešen, ker pač dejansko nima nobene povezave, samo naključje je.
Še to bebo moram nujno omeniti, Margaret Carter, že smo angliščina vas, je una fancy šmancy boss lady iz Titanika, ona dejansko je navdahnjena po resnični osebi. Zdaj so je tako v filmu kot v realnosti Unsinkable Molly Brown in ona je bila dejansko taka bosica, kot kar je opisano v filmu, želela je na vsak način tisto ladjo nazaj pelati, njihov rešilen čovn pa pejmo druge rešati. Istočasno je ful pomagala drugim, ker ona je bila rojena in je odraščala revna. Potem pa se je poročila in njen mož na nek čuden način, čuden pač, obogatev je, postal je premožen in zato so jo vsi tudi dejansko mečkam postran gledali, ker je imela nek drug, manj prefinjen vedenje, tako kot v filmu. In ona se je držala pravila, da bo vedno se obnašala kot normalen človek in ne bo jo ta bogatstvo povozil in tako tudi Jacko pomaga v filmu in tako naprej. Zdaj pa za zadnjo točko, kar je bilo meni fascinantno, zanimivo, amazing, je ljudje, ki so dejansko bili na krovu Titanika in se dejansko pojavljajo v filmu, ker se jih verjetno nisem zapomnila, vam jih bom tukaj limala mečkan zdaj, kaj govorim. Najbolj amazing mi je bilo Rose videti in dejansko sliko Rose, se pravi svinčnikam narisano sliko Rose, jaz nisem vedela, da je to dejansko vse zgodil. Tudi isto ima ta kamen okrog vratu. Jackova slika je sicer boljša, ampak amazing informacije so mi to dejansko s te ljudi obstajali, pa ful jih je obstajalo. In če gram počaska za ključko, še dve ful zanimive informacije in sicer ne vem, ali veste, ne, mene je krmičkem srce zabolo, ampak Titanik zelen na dnu oceana, odkar je najden, pa še to je bilo 74 let potem, ko je dejansko po tonu, se zelo hitro razgraja. Tako hitro, da ga v 20 letih ne bo več. Razgraja se pa zaradi določene bakterije, ki so jo dejansko poimenovali po Titaniku, ne točno kako, ampak ga res hitro razjeda in v bistvu čez 20 let Titanika ne bo. Zato so zdaj organizirane ful dragi spusti dol z vodstvom, valjda, mislim, da je čez 50 000 evrov zihar, da si ga greš lahko pogledati, preden ga ne bo več, ampak če mene prašiš, že zdaj ni veliko več ostalo. Zadnja stvar je to, da teorije niso kaj veliko napredovale, če ste kakšni za to prišli, bolj razmišljajo, bolj je jasno, da je bila kriva preprost mati narava in vse tiste teorije zarote zavračajo. Ampak teorije zarote itak vsi nekako zavračajo, tako da, Jaz upam, da ste v tem videu uživali to, kar vaša Alien mama, jaz obožujem Titanik, ta film dobi se lahko vsak let saj dvakrat gledam. Spod napišite, če sem kaj pozabila, pa jte klikam še na prejšen video Titaniku, to je to, se vidimo naslednjič. Alien mama, out, aj, čau!